In z nama je frontman zasedbe Joker Out, Bojan Cvjetičanin. Živijo. Živijo, Bojan. Živijo. Tudi ti si se menda v svojih dijaških letih gledališko udejstvoval. Res? Res? Tako se govori. Ja. Kje je bil zate največji draž tega? Mene je pravzaprav profesor za zgodovino, ki je imel čez klasični teater, v prvem letniku povabil v eno predstavo. In takrat sem nekako uletel v ta kolektiv starejših dijakov, ker sem bil pač v prvem letniku in so mi bili oni precej eksotični. In smo se res dobro ujeli in smo bili pravzaprav ena taka majhna družinca. Tako da je zame pravzaprav gimnazijo bolj predstavljal teater vsa ta 4 leta, ker sem pa tudi v zadnjem letniku igral v eni predstavi, kakor ta šolski del. Tako da sem imel konstantno še eno skupino ljudi, s katerimi smo bili pa res povezani. Tako da sem se imel Gimnazija Poljane. Gimnazija Poljane, ja. Valjda. A ti si tudi? Ja. Gimnazija Brežice je imela enako zgodbo, jaz bi lahko rekel enako. Ampak je znana tudi po dijaških bendih, Poljane. A si že tam tudi z glasbenim udejstvovanjem začel? Ali? Ja, z glasbo smo pa začeli pravzaprav že v 5. razredu osnovne šole. Tako da smo bili na Poljanah že utečeni stari mački. In ste imeli koncerte tudi? Ja, no, na začetku smo bolj igrali tako na kakšnih šolskih prireditvah, ampak na gimnaziji Poljane so pa že bili koncerti, ja. Mislim, Joker Out ste v času, ko se zdi, da nas nič več ne more tako navdušiti, presenetiti, res posekali sceno, se mi zdi, oziroma ste prišli z eno svežo energijo. Kako se je to zgodilo? Ne vem čist, kaj bi rekel, da je ta recept za to, ampak dejansko smo se pa zadeve lotili z vsem srcem. Šli smo all in, kakor se reče, pač na vseh področjih, na audio, vizualnem, PR, temu, socialna omrežja, z vseh vidikov smo se pač zadeve lotili tako, kakor se nam zdi, da se je treba lotiti, če hočeš to zares početi v življenju. In ljudje so pač očitno to začutili, bili smo pridni, hodili smo na koncerte, snemali smo glasbo in se je obrestovalo, oziroma se še obrestuje. In tudi vaš prvi singel Gola vas je že izstrelil na velike odre, in med drugim tudi na streho našega radia, pa poglejmo. Čakam, da se zgodi, če zdaj naju zatane še zvezde, bi plesale za naju, če dih nama vzame še zvezde, bi plesale za naju. Sladko se nasmej in ustavi se bo čas za naju. Visoko na strehi, pa v resnici tudi visoko na lestvicah, mene pa zanima še nekaj. Vi se predstavljate kot shagadelic rock band. Kaj to pomeni? Kaj je to? Mislim, da ta timing programa ni čist primeren za razlago te besede, ampak dajmo reči, da smo besedo shagadelic vzeli iz filma od Austina Powersa, oziroma filma Austin Powers, ker smo vsi veliki fani in smo si nekako drznili sami poimenovati svoj žanr in se je ful prijel. Mene pa še nekaj zanima, Dostikrat se v bendih pogovarjamo o besedi mojo. Kaj je to zate? Ja, mojo je, slovenski prevod je žmoht. Žmoht. Žmoht, mislim, da je slovenski prevod za mojo. V bistvu je to ta nek, kako bi rekel, ta elektrifikacija telesa in duše, ki se zgodi, ko te zadane pač tista stvar, ki jo počneš. Tako da, če vse počneš z mojojem, pomeni, da res vse delaš tako... Strastjo. Najbolj možno strastjo, ja, dajmo tako reči. Ok, super. Pa že prej si govoril o tem, da ste vi skupino napadli vsa področja, da ste se res poskušali plasirati na večjih različnih koncih. Kako pa se ti zdi, da zdaj ta virtualni čas vpliva na prenos energije ali pa čutiš kako spremembo v tem? Ja, v bistvu je grozno težko. Zaradi tega, ker ne samo, da se čutiš nepovezanega z občinstvom, ampak se na momente čutiš tudi nepovezanega z bendom. Itak je bilo vmes toliko enih prepovedi, zbiranja, videvanja, da se pač tudi mi med sabo nismo
videvali več, kot bi se kadarkoli do zdaj. Ne? Še med poletnimi počitnicami je trajalo manj kot zdaj. Ne? Tako da dejansko je res kar trik ohraniti to energijo, pa ta magic pa mojo že med nami samimi, kaj šele potem, da bi to prenesel naprej. Tako da ja, vse se je preselilo nekako na ta socialna omrežja in je te kar izčrpano, ko moraš biti pravzaprav konstantno, bolj osebno v stiku z ljudmi in se res razdajati. No. No, ampak zdaj imamo to priložnost, da smo mi trije tukaj na kupu. Jaz predlagam, da se lotimo enega skupnega projekta Dajmo. in da vidimo, kako nam to skupinsko delo gre. A sta za? Ja. Kaj pa bomo pravzaprav počeli? V bistvu ti se premakneš tja in primeš tele vrvice. Jaz si bom dala še masko gor za vsak slučaj. Jaz tudi. In potem bomo nekaj narisali, ampak što si o tem, da se v bistvu ne bomo dogovorili, kaj bomo narisali s pomočjo tehle vrvic. Okay. Morali bomo sodelovati in potem bomo sproti ugotavljali, kam nas bo stvar peljala. Okay. Pa da vidimo. Aha. Nemirna roka nam je skupna. Dobro. Okay. Kaj čutimo? Rožica bo. Rožico čutiš? A se samo meni zdi. Okay. Kakšna koncentracija, ej. Ampak viš, malo se nam trese roka. Ja, mislim, da imamo malo tremo zdaj tole risati. Ja. Ok, definitivno moramo narisati rožico. Ojoj. Ampak, jaz sem že hotela reči, da nam gre dobro. Ne? Vse nam gre. Super. Ne hvali risbe pred koncem. Ne, pa glej, pa super je, glej to rožico, no. Ja. Bojana, kdaj komadi nastajajo na podoben način? Ja, definitivno. Se v bistvu vsakič, ko se lotiš nekega džema, se pravi, da se začne igrati tisto, kar pač v tistem trenutku čutiš, v bistvu zgleda takole nekako. Nimaš pojma, kje boš začel in kje boš končal, ampak se vseeno lotiš tega z vsem srcem. V bistvu nekdo začne in nekdo odpelje nekam drugam. In potem spet nik odpelje nekam drugam. To sem hotel, sem še... Odlično. Kaj še? Lej, rožica. Rišemo še podlago, na kateri je. Ja, lahko. Dajmo. Še travo. Ta rastlina je vodna rastlina, če vas zanima. Še kakšno ribo bi lahko naredili. Predlagam, da poskusite tole doma gledati. Dejansko je zelo zabavno. A pa glej to, no, glej to. Jaz mislim, Kaj mislite? mogoče bi bili pa dober band, glej. Trio! Ali pa taki skupni slikarji, no? Ampak povej, recimo v bandu, ne. To je dosti hudo. Zdaj se sicer ne družite dovolj, ampak ko se veliko družite, verjetno pride do sporov, do... Kako to rešujete? Na kratko, a imaš kakšen nasvet, recimo, za mlade, ki še bende ustvarjajo in v skupinah delajo? Ja, v bistvu za vse kolektive verjetno velja enako. Ne? Ko enkrat preživiš toliko časa skupaj in si toliko blizu, mi smo pač dejansko že celo svoje življenje, iz otrok smo nekako prišli v neke adolescente in smo se velikrat skregali, ampak jaz bi sam rekel, da je pač treba biti iskren in ne držati teh čustev v sebi do tistega trenutka, ko enkrat ne moreš več držati in sam počiš, ampak takoj, ko te nekaj začne motiti, Poveš. pač to poveš in se potem zadeve vedno nekako zgledijo, tako kot se morajo. Veš, kaj me samo še zanima za konec? Kitarist v vašem bendu, soustvarjalec je tudi Kris Guštin. Ja. On je sin Mihe Guština Guštija, ki je tudi znan slovenski ustvarjalec, pa avtor velikih komadov od Bigfoot Mame. A ste kdaj čutili kak pritisk, recimo, da bi morali biti podobni ali pa da bi morali nasprotovati že obstoječim skupinam? Ne, dejansko ne. Nikoli nismo čutili nobenega pritiska, smo pa vedno, oziroma vsaj jaz sem se vedno počutil nekako počaščenega, da sem lahko bil v bližini, recimo tudi Guštija, nekaj je napisal dejansko velikega materijala, iz katerega sem jaz črpal svojo inspiracijo in je bil tudi nekako moj idol in še vedno je. Tako da ne, ni bilo pritiska. No pa poglejmo presek dveh glasbenih generacij, Guštin in Kris, oče in sin, oba kitarista, oba člana prepoznavnih glasbenih zasedb. Jaz sem Bog ljubezni, mene manjka saj, jaz začala srečo, men zaupi dlan. Jaz poznam svetlobo, ki odpira dan, z njo si fila žire, črad tulipan.
Jaz siguren do ene 13. leta, 12. ko sem prvič hotel kitaro prijeti, nisem nikoli niti pomislil zares, da je moj oči pa nek zvezdnik na sceni. Prej me je žalo, ker pa da to nihče ne posluša, to, kar jaz itak, to brez veze, ne. To, kar mi počnemo, to nič, ne. Dokler mu drugi v bistvu niso povedali, da pa te komadi so pa zdaj legendarni, ne. To, ker tvoj oče napisal, da pa to prepeva cela Slovenija, šele takrat začel dojemati mene kot nekoga, ki na sceni nekaj pomeni. Zato pa raste tulipan, črnil je tulipan. Zato pa raste tulipan, črnil je tulipan. Ko smo mi začenjali, ko sem bil okoli 15 let, to je bilo se pravi 2015, sem res je bil nek tak vtis, da mogoče pa dobro rock'n'rolla mim, pa da nikoli ne bomo mogli tazga vala zajeti, kot so ga recimo Bigfooti v Sloveniji. Ampak pa smo pa začeli delati, pa v bistvu res začeli se posvečati glasbi in vsemu, kar temu pritiče, in se mi zdi, da zdaj se rock'n'roll spet ponuja kot kontrakultura temu, kar je trenutno na sceni in da ima potencial zaradi tega. Glej me naravnost v oči, ko ti lažem po pravici, da nisi tista, ki v meni prebudi vse tiste umazane misli. Neverjetno, koliko v bistvu hiter jim je uspel pridobiti neko publiko, mladino, predvsem mladino, in ko greš na koncerte, to so vrščeče najstnice, ne. To je, kar se prav spomnim nazaj, dejansko je dosti podobno bilo, ne. Prišli so v pravem času, ko 20 let ni bilo mladih bendov, ne. Sanje so tvojega okusa, jutro po tebi mi diši. Sicer so drugi časi, ne, če si bil rocker, si pač bil samo rocker, ne. Nisi poslušal pop, pa nisi poslušal, bil si pač zaprisežen temu garažnemu zvoku, ne. V tem času pa mladi absolutno poslušajo vse, kar je dobro, kar je modern, podvrženi so temu modernemu soundu, kar mi nismo bili, ne. Ja, v bistvu je res, da zdaj nekako v sodobnem svetu se razvila bolj kot ena monokultura, kar se tiče glasbe, da so se zabrisale meje med žanri in Sanje so tvojega okusa, jutro po tebi mi diši, kompas sploh me več ne posluša. Išče le v smeri, kjer si ti, sanje so tvojega okusa. Dejansko delajo svoje stvari, uspešni so, v tem trenutku celo bolj kot jaz, lahko priznam. Milijoni trenutkov posuti, razsuti visijo, kričijo in tam so, parajo spomin. V bistvu mi je dolgčas in nimam kaj početi. V bistvu mi je dolgčas. En in drugmu komentirava izdelke, ne, komade, ne. In on dela svoje komade, jaz delam svoje komade in oba prepevava doma. In oba slišva, kaj nekdo dela, ne. In jaz mu rečem, daj zameni to besedo, ki je štorasta. Ne, meni je pa všeč, ja, okej, če ti pa všeč, je pa mej, ne. In, ampak posluša, včasih pa zamena, ne. In on je meni obratno reče, ne se obadati s sodobnim zvokom, ki mogoče to ni zate. si uglašen. Ja, no, še sem se oglasil. No, bomo videli. Ajde. 2, 3, 4. Odkar je začel kitaro igrati, se je veliko bolj sestavil. V šoli šlo boljše, na faksu je šlo boljše. Odnos z očetom pa z materjo je bil kar naenkrat veliko boljši, pristen. Prej je bil dost bolj, bom rekel, upornik brez razloga. Ne. Moram reči, da je glasba pač predstavljala zame neko fokusno točko, da sem lahko končno lahko nekaj konkretnega v življenju zagrabil in sem pač pustil, da me to vodi dalje in očitno to pač res sabo prinese, da se tudi na drugih področjih sestaviš. Ljubi me, snubi me, ljubi, poljubi neustavljivo iskrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi, mi slediš in kdaj pridi, odi. Vsak človek mora najti fokus, ne samo najstnik. Jaz mislim, da vsak človek, ki najde stvar, ki ga zanima, kar naenkrat rata drugačen človek. Ne.